Čaoma, te legenda, kako si? Dobro. Kaj pod stresom? Ne. Ne, ok, super. Kako stres dejansko potem deluje na naše telo? Kaj se zgodi? Stres je po domače povedano pravzaprav naša ocena tega, da nekih nalog ali pa nekih pričakovanj, ki jih imamo sami do sebe ali pa ki jih imajo drugi do nas ali pa za katere mi mislimo, da jih imajo drugi do nas. Se pravi, stres je lahko in notranji in zunanji. Vedno je stres na nek način notranji in zunanji. Zunanji je s pomočjo nekih držljajev, ki se jim ne moramo izogniti, recimo mraz, vročina, hrup in tako naprej. Notranji je pa seveda povezan s tem, kako mi neka pričakovanja interpretiramo, kako si postavimo neka pričakovanja. In stres je pravzaprav to, da imamo mi občutek, da tem nalogam ne bomo kos. We'll be right back.